Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni. Na Facebooku smo pred časom objavili tale zapis. Evo, zdaj bo tudi slikca se prikazala in sicer smo spraševali vas, torej dragi gledalce, kaj svojim staršem dopovedujete že leta, a brez uspeha. In oglasila se nam je ene par gledalcev, no, med njimi tudi Majina mama oziroma Maja nam je pisala, ki pravi, da je pri njeni mami problem voda. Svoji mami pravim, da bi morala piti več vode, ker njej je pomembno oziroma povsem normalno in dovolj, da spije dva kozarca, to je dovolj na dan, ne? In Maja se seveda sekira. Tina je pa napisal, da se že leta bori svojo mamo, ki pogadi celo škatlo cigaret na dan in da vedno dobi isti odgovor, ja, od nečesa je pa treba umreti. Ja. No, Sandro pa jezi, ker njena mama nima miru in cele dneve leta po hiši in dela brez prestanka, verjetno imate tudi kakšno tako mamo vi v bližini doma. In ali je prav, da se vtikujemo v življenje staršev? Da jim dajemo dobronamerno, ne vem, nasvete, za katere nas pravzaprav sploh niso prosili? Intuitivna terapevtka Anita Rehar ima o tem zelo jasno mnenje. Dajmo si pogledati. Ni prav, da vsiljujemo svojo voljo našim staršem zaradi tega, ker mi ne vemo zagotovo, kaj je za njih prav, pa kaj njim paše. Ker to, kar je za nas dobro, ni rečeno, da je tudi za njih dobro. To, da želijo starši za otroka najboljše, je seveda jasno od dneva ena. Velja pa tudi obratno. Je torej prav, da se z odraščanjem vloge zamenjajo, da se otroci vpletajo oziroma se vpletamo v življenja staršev, da poskrbimo za nje. Ali zmoreta oče in mama kot samostojna odrasla človeka sama reševati svoje probleme? Z nami je seveda dr. Veronika Podgoršak in zdaj bo z mano to razčisla in razpucala, da bomo vedeli, ali lahko se vtikamo ali se pač ne smemo. Ne? Lepo pozdravljena. Lepo pozdravljena. A začela kar s tem, da se meni zdi, oziroma da ja, opazujem, gledam, da včasih, ne, torej prejšnje generacije, tudi verjetno boš to potrdila, ponavljati je bilo tako, torej si odrastel, si študiral, si dobil službo, si šel v strano staršev, ki si jih videl enkrat na mesec, malo jim pomahal, šel na eno kosilo in to bilo to. Dan danes smo pa zelo povezani, pa kar pod isto streho vsi živimo, ne? Kaj se ja, dogaja? Do 40 ali pa še naprej. Ali pa kar si družina še ustvarimo, ampak smo pod isto streho, ne, starši? Ja, to, no vse to je bilo sicer tudi prej, ne, in to seveda se danes močno pelje tudi v ta naša leta. Ne. Je pa zdaj, kot je bilo rečeno, ne, v smislu upletati se v življenje. Jaz mislim tako, vsi si moramo na nek način pustiti v bistvu biti. Ne. Biti jaz, biti ti, ne. Jaz kot otrok, jaz kot starš. Ne. Se pravi, neke meje definitivno morajo res obstajati. Zanimivo mi je bilo, ko si recimo prej rekla, da k starš rodi otroka, ne, da takrat mu absolutno želi najboljš. Ne. Joj, sem si pomislila, najprej moj prvi odziv glede na se pravi vse to, kar sem v življenju videla, kaj bi si želela, da bi to bilo res. Ne. Ampak dejstvo je, in še posebej jaz, res ne morem mimo tega, da velikokrat ni tako. Ne. In da se velikokrat zgodi že, se pravi, da marsikater starš ne samo da v dobri veri dela recimo za otroka, da mu velikokrat lahko prav škodujejo, se pravi, res prav nasprotno. Pa ne namerno, ne? Lahko, nekateri pa prav namerno. Ja? Ja, ne, se pravi, škaj tukaj je treba res razširiti, ker velikokrat res pozabljamo, ne, in rečemo samo, da vsi starši so dobri, ne, kot vsi otroci so dobri, ampak te stvari pač res niso take, ne, ker če bi bilo tako, potem ne bi bilo vsega nasilja v družinah, ne, brutalna nasilja se dogajajo recimo že nad otroci doma, posiljevanja, pretepanja brutalnega, alkoholizma in tako naprej, stvari, ki recimo so potem znotraj teh družin. Zato jaz vedno rečem in mogoče doživim kar malo jezo, ko rečejo, starše je treba spoštovati. Mm-hmm. In jaz rečem, fantastično bi bilo, če jih lahko. Ne? In prav bi bilo. In to bi seveda vsak otrok in potem kot odrasla oseba si definitivno tega želel. In tudi, če tega nimaš, imaš ta nek manjko v smislu željo, da bi lahko imel ob sebi starša, ki bi ga lahko spoštoval. A se lahko navežam jaz ja, tudi, ne, spoštovanje. Se mi zdi, tudi jaz sem nekajkrat že slišala, ne vem, da me kakšen ne imel, pač ni imel recimo idealnih staršev na rekovajih oziroma zelo hude travme zaradi tega, pa vseeno je še dan danes pomagal, torej pripravljen pomagati staršem. Se v bistvu na nek način se čutimo dolžni pomagati. A smo dolžni pomagati staršem? Spet gre to na nek način vzajemno. Ne? Starš je v bistvu odrasla oseba. In če tukaj pogledamo zdaj že z te
iz te perspektive, ne, mm-hmm. rečemo se pravi kot odrasel, moraš v bistvu biti, da si res, ne vem, čustveno, mentalno zrel, ne, se pravi pomeni, da znaš v bistvu poskrbeti definitivno za sebe. Ne? Zato tudi rečemo, se pravi, da ko enkrat, ko si odrasel in imaš otroke, moraš ti biti tisti, ki enostavno jim znaš poskrbeti za sebe, ampak v prvi vrsti moraš seveda znati poskrbeti tudi za sebe in za njih. Ne? In neka pomoč tukaj, jaz bom bolj rekla o pomoči, ne, ampak spet, ko se razvija praktično res iz tega spoštovanja uh-huh. in ko rečemo v bistvu, da ko je v odnosu, ko dva delujeta ali pač več nas v dobro drug drugega. Tam jaz rečem, tisto spoštovanje, tista pomoč je vedno ne samo dobrodošla, tudi, ko si jo želiš. Uh-huh. Ne, se pravi, nekdo, ki jo da in nekdo, ki jo prijema in ki si jo želi. Ne, se pravi, je to en krog sklenjen, pa tudi, če ti kdaj ne paše, ampak ni zdaj slabonameren. Ne. So pa tudi, tako kot smo prej rekli, meje. Uh-huh. Morajo obstajati tudi meje, recimo, ljudje smo si zopet drugačni in zelo različni. Ne. In jaz rečem, kot odrasla oseba, si ti tisti, ki boš rekel, kaj je za tebe dobro, oziroma prevzameš odgovornost, ne nazadnje, za svoje početje, za svoje vedenje. Ne. Zdaj, če ne vem, en od staršev kadi ali dva starša kadita, definitivno je to njuna odločitev. Ne? Mm-hmm. In seveda ti kot otrok lahko se počutiš v smislu, mama ni mi vseeno ali pa oče, ne? Lej, lahko ti pokažem, dokažem, tukaj so se pravi stvari, ki res ti škodujejo in mene to boli, ampak še vedno je to odrasla oseba, ki ima v osnovi svoje življenje. Mm-hmm. Ne? Tako kot nam je bilo življenje dano in mi iz njega naredimo, kar bomo mi naredili, to, zato niso več recimo odgovorni naši starši. Uh-huh. Ne, pa spet ne glede na to, pač v kakšni družini smo bili, ne, kaj se nam je dogajalo. Ne, ker spet tukaj vemo, da stvari so lahko zelo drugačne. Eni so prihajajo iz zelo dobrih družin, pa lahko v življenju se jim ponesreči ali pa pač grejo stran ali pa stran pota. Uh-huh. Ne, ali pa jim rečemo, da jim ne uspe kakorkoli. No. Lahko je pa spet obratno, imaš, ne vem, otroke iz zelo travmatičnih družin, ne, pa potem odrastejo, pa to pa vidiš, kaj vse ne nazadnje naredijo na sebi, za sebe, kakšni so. Ne. To čez trnova pota grejo. Točno jaz, tako in le, kaj vse se jim ne nazadnje. Res spet rečem tist, da si potem za življenje praktično odgovoren na nek način sam. In tako so naši starši, kot so naši otroci ali pa mi, ki smo, se pravi, in otroci in starši in odrasle pač osebe. Ne. Pa smo kdaj, Veronika, na enakovrednem odnosu otrok-starš? A kdaj otroci tako zrastemo, da nas starši obravnavajo kot sebe enakovredne oziroma, ja, tako, nasprotno v bistvu obratno skoraj ne gre. Ne? Ja, to je zelo težko vprašanje v smislu tega, ker na nek način rečemo, da ko pridemo domov, si vedno otrok, ne glede na to, da si že star 40, 50, 60 let, ne, ampak kaj pa mama, ne, ko prideš, se pravi, je nek občutek, se pravi, še večnega otroka. Zato jaz mislim, da je zelo pomembno pa zelo dobrodošlo v bistvu odideti res tudi fizično od doma. Mm-hmm. Ne, kjer aha, si... ok, ti torej to podpiraš. Ja, zelo podpiram, zaradi tega, ker to ne nazadnje vidijo potem tudi naši otroci. Ne? In se vzor. Kje si zdaj ti? Zdaj? Mm-hmm. A si otrok, a si starš? Ne? In še posebej, če so odnosi, recimo, da niso dobri, ker ni spoštovanja, to je v bistvu zelo slabo, ne nazadnje, za nas, kot seveda potem tudi za naše otročke, mm-hmm. ne? S katerimi praktično živimo. Ne. Kaj pa ločitev? To je še en tak korak, se mi zdi, življenjski, ki v bistvu zaznamuje otroke na nek način. Ne? Pa se mi zdi, ne vem, boš to ti potrdila, če je temu tako, da se v ločitvah zelo velika zgodi, da v bistvu ponavadi mama je tista, ki ostane sama oziroma kakorkoli in si otroka še mečkom bolj nase naveže. Ne? Imaš iz prakse, v bistvu so taki primeri? Ja, so, nažalost sicer. Jaz bom sicer tako rekla, no, glede razvez je včasih še vedno danes ta tabu, sicer kdor hoče, pa kakor hoče človek vzeti, v bistvu tako vzame. Mm-hmm. Ne? Zaznamuje nas vse. Prav vse. Ne? Se pravi, in imamo v življenju veliko lepih stvari, imamo veliko težkih stvari, imamo veliko grdih stvari, lahko tudi ene so grše, ene so lepše. Ne? In vedno rečem, se pravi, zato, ker marsikdo reče, samo razhod je tisti, ki zaznamuje otroke. Ne, zaznamuje jih veliko vse prej.
ne, kaj se v bistvu že v nekem pač partnerskem odnosu in znotraj tiste družine dogaja. Nekje, ne, pa je definitivno, da ga veliko bolj zaznamuje pa tudi recimo razveza. Se pravi, jaz sam ne želim, da se posplošujejo stvari, ker enostavno niso, ker nekateri res, ko gre sta dva narazen, lahko tudi otroci veliko lepše že živijo, one dva veliko lepše, vsi imajo lahko veliko od tega, ker dobro je samo dobro. Ne? Če sta dva osnujeta lep partnerski odnos in lepo, se pravi tudi to družino, ma to je tisto, kar je edino dobro. Če ni več dobro, ni dobro. Ne? Kar je tisto, kar res zaznamuje, je slab razhod. In tukaj je pa težava ta, seveda, ker rabiš za to res dve odrasli osebi, ki se vedeta odraslo. In težava tam nastopi takrat, recimo, ko recimo, ali mama začne preveč recimo navezovati otroka na sebe, ali po drugi strani še, ne vem, blatiti očeta, točen tako. In to ali z ene ali z druge strani, to je tisto, kar se absolutno ne bi smelo dogajati. Ne? To je tisto, kjer so otroci res postavljeni v situacije, kjer jih boli, kjer se morajo odločati, pa niso temu dorasli, ampak se v osnovi morajo. Ne? Ker, če potem se pravi, dovoljujejo na eni strani slabo, pa na drugi strani se pravi, vedno so tako, kot jaz rečem, da so razčetverjeni. In trpijo v osnovi najbolj oni. No? In to je tisto, kar je v bistvu recimo pri razhodih, pri razvezah najtežje. Ne? Če znamo mi ohraniti res nekdo, ki je odrasel, v pravem pomenu besede. Ego dati na stran, verjetno. Točno tako, to ne? Tam v bistvu... Tam stvari niso težke. Poglej, pa sej, imamo, ne vem, tudi družine, kjer ima mamica zboli, ne, za rakom, imaš smrtne primere, en od staršev umre, oba umreta, ne, otroke se daje v rejo, posvojitev, ne vem, kaj vse, ne, pa spet prerečem, tok lepega lahko človek v življenju iz vseh teh stvari enostavno potegne. Pomembno pa je, še zmeram se pravi, jaz sem odgovorna za svoje življenje in kaj bom iz njega naredila. No, mi smo pa odgovorni za aktualne klepetove dogodke, tako da dajmo si pogledati, potem pa sva z Veroniko nazaj. Certificirana delavnica radiestezije bo potekala z Jožetom Munihom 15.5. in 16.5. Vabljeni, da se udeležite. Če se želite naučiti meditacije, da boste ostali mirni v sebi, tudi takrat, ko se zunaj dogaja marsikaj, potem vabljeni na meditacijski vikend za začetnike. Odvil se bo v Strunjano. Tako, midve z Veroniko sva nazaj in danes se pogovarjamo torej o odnosu starši, otroci. Zdaj, še nekaj me zanima. Veronika, koliko prav je, da v bistvu otroci, odrasli otroci, čutimo neko dolžnost pomagati staršev? Moramo to čutiti? Je narobe, če ne čutimo? Smo obligirani pomagati? Kakšne so pričakovanja recimo, družbe ne, ali pa neki normativi? Ja, družba, bom jaz rekla, da je eno in ima veliko krat v bistvu tako zelo več obrazov. Eni so tisti, ki se kažejo na ven, drugi so v bistvu tisti, ki so mogoče nekje za zaprtimi stenami in so lahko zelo drugačni. Ne? Pričakovanja so eno, realnost potem spet drugo. In spet greva tukaj, se pravi, v različnost odnosov. Ne? Tam, kjer so odnosi že v osnovi lepi, ne? Jaz mislim, da je to gre na nek način v bistvu z roko v roki. Ne? Te ljudje, družine čutijo drug drugega in ne, je prav tam v osnovi. In drug drugemu tudi na ta način pomagajo. In vsi iz tega v bistvu tudi pridobijo. Ni pa nič v bistvu da moraš. Ne? Velikokrat se to recimo zgodi tudi mladim staršem, recimo, ne vem, dobiš otročka in potem naj bi tudi, ne vem, stari starši kar skrbeli ali pomagali z otroka. To ni samo umevno. Ne? Se pravi, to je lahko neskončno lepo, je neskončno dobrodošlo, ni pa mus. Ne? Nobena babica pa dedek nista tam zato, da bosta zdaj vzgajala ali pa pazila recimo na svoje vnuke. Ne, ni mus, ne, je pa zelo zaželeno in je lepo in v bistvu vsi od tega lahko marsikaj pridobijo. Ne. Eno drugo prej, v bistvu, ki si, mislim, da si iz tega ven že šla v smislu, da nekateri čutijo prav tako, da so dolžni. Ne. Veš, tukaj bom jaz spet rekla,
vprašanje, kaj se znotraj tiste družine dogaja in neka psihična struktura določene osebe. Ne, eni so recimo že izhajajo iz družine, kjer se skozi počutijo v bistvu ne dovolj dobre, kjer se skozi počutijo v bistvu tako, da se morajo dokazovati, ne, in ker so bili skozi lahko tudi poniževani in je skozi občutek tudi neke krivde in se lahko nekim svojim staršem celo življenje dokazujejo. Celo življenje skrbijo za njih. Zakaj? Ne? Ker bi si v osnovi želeli, da bi oni enkrat sami bili ovrednoteni, pa dobili občutek ljubljenosti, pa videnosti, pa slišanosti za strani staršev. Pa tega lahko nikoli enostavno ne pride. Ne? Ti imaš lahko starša, ki je v osnovi on največji otrok. Ne, in morajo otroci v bistvu skrbeti celo življenje v bistvu za tega nekega starša. Ne. Težava tudi mogoče nastopi tam, kjer sami starši preveč enostavno posegajo v bistvu že v mlade družine in kjer se, ne vem, ta starš počuti v bistvu, da zdaj je pa zapuščen. Ne, in ja, tega je zelo veliko, pa potem tako tarnat začnejo, ne, pa sem skozi sam ali pa sem skozi sam. Tako, neka čustvena izsiljevanja, ne, ko v bistvu, ne vem, moški odide, recimo kot sin, ne, ali ne, nazadnje hčerka, ne, se pravi, ko jih še vedno kličejo domov, ne, stalno, ne vem, tudi preverjajo skozi ta občutek v bistvu neke dolžnosti. Ne, in tukaj pa se lahko potem zgodi, da ti zgubiš še svojo družino, partnerstvo, ki ga snuješ danes kot v bistvu odrasla oseba. In ne pride v bistvu do tistega, kar rečemo, da za neko zdravo osebnostno rast je, da ptiček odleti od doma. Se pravi, kot čustveno, ne, kot tudi se pravi fizično. In začneš res skrbeti v bistvu za samega sebe, za potem svojo družino, ker enostavno moraš potem njih postavljati na noge in tja energijo dati. Pa se vemo, pa je služba, pa pa tret, pa četrt. Ampak še vedno, ne, pravim, tam, ko so odnosi lepi, pa dobri, pa predvsem zdravi, tam je prostora za res popolnoma vse. In tam gre delovanje dobro. Kaj sem se zdaj spomnila, ne, Veronika? Kaj pa enkrat, ko prije odločitev pač, ali dati starša v dom? Se mi zdi, da s tem ljudje so kaj zelo dilemi, ne? Na nek način, ne vem, sploh, če so dobri odnosi, ja, mama je tako lepo za me skrbela, pa je, ja bom zdaj jaz na stare leta pa za njo poskrbela, ali tudi dom. Kje imajo kaj ljudje težave v bistvu, ne? Tukaj mislim, da je kar velik razkol, ne? Kaj ja, definitivno. Ampak veliko krat je v bistvu, da pomagaš oziroma poskrbiš za nekoga tudi na ta način, da poskrbiš za njega. Ne? Še posebej recimo, če govorimo, ne vem, tudi kakšne hujše bolezni, pa demenca, ne? Tam enostavno tudi ti, kot danes odrasla oseba, ampak še vedno se pravi kot otrok, nisi kompetenten. Ne, enostavno ne zmoraš in takrat v bistvu pomagaš, da pomagaš na tak način. In to ne pomeni v bistvu, da si ti zdaj, to prihaja spet od to, ne, ta zunanja neka podoba, pa ga pa kar stlačeš tja noter. Lepo te prosim, to je v bistvu poniževanje, ne, nazadnje vseh strokovnih delavcev v teh domovih, vseh ljudi, ki se res tam notraj, recimo znotraj teh domov za starejše, ostarele, ukvarjajo, ne, z ljudmi. To je ne nazadnje, da za njih poskrbiš. Se pa bi skoraj lahko rekel, da če mi svoje otroke damo v vrtec ali kaj, ki jih nekdo drug, se pravi, poskrbi v tistem času za njih, ne, da jih ne maramo, da si ne želimo biti z njimi ali pa kakorkoli drugega. Ne. Se pravi, tudi tukaj je to lahko en velik korak naprej. Ne? In vemo, se pravi, da naredimo nekaj dobrega za našega starša. Je pa pol seveda, so situacije zopet različne. Ne? Nekje seveda prihaja pa tudi do tega, da se en otrok hoče recimo starša znebiti. Ne moramo vedno govoriti samo recimo, da so starši lahko tisti, ki... bad guy na nek način. Točen, tako, ne? Ampak imamo ne nazadnje tudi otroke. Ne? Sej vemo, tudi danes recimo se soočamo, če si iz prakse povem, pa recimo, ko govorim tudi z kolegi iz Centra za socialno delo, imamo veliko tega v bistvu, da danes je veliko otrok, ki zlorabljajo svoje lastne starše, kar prihaja recimo iz te No in to je seveda lahko tema za naslednjič. Veronika, hvala tako lepa je za obisk. Drage gledalke in ceni gledalci, če vas zanima, zaradi katerih osmih modrosti boste živeli lažje, bolj sproščeno, manj obremenjeno in bolj lahkotno, potem klik na klepetobkavi.si in v iskalniku pišite 8 modrosti, zaradi katerih boste lažje živeli. Pa lep pozdrav!